Lepo pozdravljeni. V Ivančni Gorici je leto še posebej slovesno. Praznujejo namreč 20 let samostojne občine. Tako je ta jubilej zaznamoval tudi letošnji občinski praznik, v okviru katerega vsako leto podelijo občinska priznanja in nagrade. Naziv častni občan je tokrat prejel Mihael Glavan za delo pri ohranjanju dosežkov kulturne, politične in gospodarske zgodovine ter za prispevek k promociji pisne kulturne dediščine tako doma kot v tujini. Jaz sem sicer avtorsko ali soavtorsko sodeloval pri nekaj več kot 100 knjigah že. Se pravi, eno je pisanje, strokovno znanstveno pisanje, tukaj predvsem reformacija in Kocbek, samo je dve osrednje temi. Ne. Drugo je pa slovenska pisna kulturna dediščina. Ne. Mislim, najmočnejši dogodek zame osebno je bil pa to, ko sem v Slovenijo po 1000 letih prvič pripeljal brižinske spomenike, ki niso bili še nikoli tukaj. Ne. To je bilo res nekaj posebnega in si je ugledalo blizu 40.000 ljudi. Ne. Nagrada Josipa Jurčiča je šla prostovoljnemu gasilskemu društvu Šentvid pri Stični za 130 let delovanja. To obdobje so zaznamovali dogodki. Pri reševanju, pri požarih razno in v dejstvovanje na raznih prireditvah dajemo razne straže, organiziramo razne družabne igre, avirotek, to je v sklopu Anine zvezdice. Od vsakega tekmovalca prispevamo pač 6 kg hrane. Plaketo Antona Tomšiča sta prejela Daniel Kastelic za prizadevanja na področju vključevanja v dejavno življenje gibalno oviranih in uspešno delo v Zvezi paraplegikov Slovenije ter Maksimilijan Strlič za prispevek pri ohranjanju ljudskega petja. Priznanje občine mi sigurno nekaj pomeni. Lahko rečem veliko, ne? Predvsem bom rekel, ne toliko za nazaj, ne? Ampak da bom še naprej se trudil pač v okviru mojih moči, ne? Da bo pesem slovenska zvenela daleč okoli. To je bolj priložnostni zbor, ki že ne točno ne vem datuma, da je bil ustanovljen. Dela v okviru, oziroma delamo v okviru kulturnega društva Josip Jurčič na Muljavi. Plaketo Mihe Kastelica pa je za prispevek pri ohranjanju kulturne in etnološke dediščine prijel Stanko Rus. To je naravno, kar se da dobiti bileko, kakor za starine, ne, za kulturna dediščina. Ne. Delali smo vse sorte, tu gre do znarje, to treba hoditi bileko, razne bolše place, menjava, tu on, čeprav jaz nisem ljubitelj, da prodajam. Ne. Jaz prodal nisem še tudi ena stvar, ne. Jaz samo kupujem, rihtem, restauriram, nar zapravljam, bileko, za občino. Ne. Ob tej priložnosti so podelili tudi priznanje civilne zaščite Republike Slovenije Jamarskemu klubu Krka in spominske kovance ob 20. obletnici občine članom prvega občinskega sveta in delavcem prve občinske uprave. Občina Ivančna Gorica je naredila tak velik korak naprej z temi ljudmi, z 12 krajevnimi skupnosti, z nekim delom kulture, z nekim delom turizma, z dobro vpetostjo v državne sisteme oziroma v državne institucije, da mislim, da lahko z vsem optimizmom danes govorimo, da smo dosegli tisto, kar bi mogoče z velikimi programi ne dosegli, kajti ti veliki programi na začetku prav gotovo niso bili, ampak smo prisluhnili ljudem in ljudje so prisluhnili tudi tej majhni občinski upravi, ki je vedno imela v mislih samo korak naprej, pa tudi če daš iz svojega žepa. No, po 20 letih seveda ugotavljamo, da spadamo med najuspešnejše slovenske občine, da imamo vse pogoje za nadaljni razvoj, da število prebivalcev raste, da je pravzaprav živo vsako izmed naših 137 naseli, da pri, kar je najpomembneje, pri delu v dobro občine sodeluje veliko število ljudi, tudi tistih, ki pravzaprav za to nič ne dobijo. In kot smo danes pregledali, kaj vse smo v 20 letih naredili, lahko mirno zatrdimo, da vsega tega ne bi bilo, če ne bi bilo lastne občine. V sklopu praznovanja, ki so ga popestrili številni domači kulturniki, so sicer odprli še učni čebelnjak.
Širok nabor dogodkov ob občinskem prazniku so pripravili tudi v občini Šentrupert. Začeli so s Pušelšankom v Dragi pri Šentrupertu, zaključili s koncertom policijskega orkestra v deželi Kozovcev, osrednji dogodek pa je bila slavnostna podelitev občinskih priznanj. Priznanje občine so prejeli vaški pevci društva Mavrica Šentrupert in podjetje Povše Metal. Slednje, v katerem je 37 zaposlenih, ga je prejelo za gospodarsko uspešnost in izkazano družbeno odgovornost. Priznanje občine Šentrupert mi pomeni zelo veliko. Je zagotovo to za dosedanje delo in seveda tudi za dobro delo, tudi dobro delo mojih sodelavcev in seveda vzpodbuda tudi za delo za naprej. Leto se je resnično uspešno leto za nami ali pa še pred nami. Januarja smo se selili v nove poslovne prostore. Kar se tiče novih prostorov, so nam bili nujno potrebni. Odločitev za gradnjo je bila težka, vendar pravilna, ker je tudi sedaj potencial novih poslov, novih kupcev zelo, zelo velik. To se pravi, lahko računamo še tudi naprej na širitev. Vaški pevci so prejeli priznanje za uspešno kulturno udejstvovanje in pomemben prispevek k prepoznavanju in ohranjanju starih ljudskih pesmi. No, sem bil cel življenje nek funkcionar in ko sem šel po penzijo, sem rekel, da bi začel pa tudi jaz pet. No, in sem poznal fante, ki smo večkrat tako peli, sem jih najdel in smo začeli. Ustanovili so skupino, ki deluje že celo desetletje. Začeli smo skromno, moram reči, glasovno nismo bili mogoče tako usklajeni, potem smo se pa iskali smo svoj stil petja, najdeli smo ta pravi pesmi, s katerimi smo večkrat zmagali. Bili med najboljšimi skupinami v Sloveniji. No, začeli smo izdajati svoje CD plošče, no, da je v bistvu res že četrta, čeprav prva ni bila toliko javna, je bila bolj naša interna, ostale tri pa so. Listino občine pa je prejela Maja Žibert za zasluge pri promociji občine in cvička v vlogi cvičkove princese, posebej jo odlikuje dobrodelnost. Upam, da je to, da je en tak posluh za sočloveka, pa danes sem tako jezna, ker je taka pasivnost je ratala na taki nacionalni ravni, vse povsod. Upam, da mogoče pa kdo vidi, kako je bil dobro aktiven. Lahko potem dobiš listino nagrade, če ne drugega, ampak sej ne zato. Zato, ker mislim, da je to prava smer. To je sicer najtežje leto od ustanovitve občine, je v svojem govoru izpostavil župan Rupert Gole. Tako bom rekel, po finančni plati proračun zmanjšen je pač glavarine strani države, pretekle obveznosti, vendar se borimo in bomo zmogli. Potem tudi nekaj političnih težav in teh izkušenj enostavno iz preteklosti nimo in morda je temu primerno potem tudi težje to premagovati, ampak verjamem, da bomo skupaj zmogli. V preteklosti smo nekako vse projekte zelo, rekel, složno potrjevali, jih snovali in tako naprej in smo bili mogoče vzorna občina, kar se tega tiče. Če pa pomislim na druge občine, kjer se pa, rekel, praktično na vsaki seji dogaja marsikaj, pa potem je nekako bilo tudi za pričakovati, da tudi pri nas ne more biti vse vedno tako gladko. V minulem letu so namenu predali več naložb, med največjimi sta čistilna naprava in kogeneracija na Dobu. Načrtov pa jim ne manjka. Glavni fokus je na urejanju Šentruperta, komunalni projekti, vodovodi, vse tisto, kar tudi Šentrupert rabi pod zemljo in je treba vodovode obnoviti, kanalizacija, tudi mora biti daljinsko ogrevanje sočasno s kanalizacijo, potem nadaljevanje urejanja cest po celi občini, kjer pa se bomo morali tega loteti dejansko na ta način, da bomo odseke v celoti rekonstruirali, ker je v preteklosti so bile te ceste grajene, rekel, nekoliko drugače, kot se jih pač gradi danes. In tovorna vozila, ki vozijo po teh cestah danes, so bistveno težje in so ceste bistveno bolj obremenjene. Praznik občine Šentrupert je sicer 2. junija, saj je bila na ta dan leta 1497 dograjena cerkev svetega Ruperta, ki je osrednji kulturni spomenik ne samo Šentruperta, ampak cele Mirenske doline.
Za lani bi lahko dejali, da so čebelari zabeležili eno najslabših letin v zadnjem desetletju. Letošnja prva paša, akacijeva, pa obeta boljši izplen, smo se prepričali na terenu na drganih selih v občini Straža ob obisku družinskega čebelarstva Šercelj. Ta ima pri hiši čebele že 50 let, tradicijo pa o pomoči vseh družinskih članov nadaljuje Blaž Šercelj. Kot pravijo Šercljevi sel pri Dolenjskih Toplicah, je imel čebele že stari oče, ko je imel 12 let. Najmlajša generacija je tako odrasla z njimi. Blaž se je za to dejavnost odločil tudi poklicno. Pogoji prodaje so dobri, se pravi, slovenski kupec je ozaveščen, ve, kaj slovenski med predstavlja, ve, kakšno kakovost predstavlja na trgu. Tako da ni težava ga prodati, veliko večja težava ga je zdaj le predelati. Na tako kakovosten in pošten način, kot ga čebelari želijo ponuditi potrošnikom. Kako to poteka, smo se prepričali v prevozni enoti na drganih selih. 200 taki, potem še 200 mečken drugačni, tako da čebele se vozi po celi Sloveniji, potem še dva stalna stojišča se uporablja z nakladnimi panji. Vse nekje je potem stalno, kar je v bližini doma, tako da ti je bližje, lažje zadelati. Kar je pa prevoznega, pa uporabljaš prostore, ki so primerni za postavitev, tako da izkoriščaš tudi čim bolj paše, ki se pojavljajo po Sloveniji. Akacijeva paša je na Primorskem, poudarja, dejavni pa so tudi na Bizeljskem in v Beli krajini. Letošnje leto izkazalo se je, da smo v bistvu že zdaj natočili tisto količino medu, ki smo jo lani čez celo leto, pa so pred nami še neke paše, saj upajmo, da bo letos kaj iz njih. Predelamo mi s prvo pašo akacijevo akacijo med, cvetlični, potem kakšno lipo, hojev, kostanjev in pa najbolj znani smo po gozdnem medu, tega se predela tudi največ, sploh v tem domačem okolju, kjer smo, jelka je izredno izrazita, javor, neki lipe, tako da skupaj dobimo res ponovati en tak lep temen gozden med, predela se ga pa tako, največ in je najbolj kakovosten, tudi potem na ocenjevanjih dobiva vedno najlepše rezultate. Začetek letine je torej dober, čebelari pa upajo na čim boljše vremenske razmere tudi v prihodnje. Lahko se nam, najslabšem scenariju se nam lahko zgodi tale nestanovitno vreme, potem kakšna močna neurja v poletnem času, kar bo zelo, zelo neprijetno, če se nam kaj tazga zgodi, in pa potem polet kakšna suša. No. Se pravi, da nam v mesecu avgustu se zopet pojavi visoka vročina, vemo pa, da čebele vročino dosti težko prenašajo. No. Letno povprečje v Sloveniji je 20 kg pridelanega medu na panj. Na drganih selih so ga stočili približno 600 kg, kar je lepa bera, s katero bodo lahko pokrili še lanske stroške, pravi Blaž, ki nam je najprej pokazal, kako se iz panjev pobera sadje. Nato je sledil zanimivejši in predvsem bolj slasten del – točenje sladke tekočine. Na tele kadi za nami zdaj je odpiranje sadja poteka. Vidite, kako se sad postavi na stojalu. Z vilcem se ga le upravidno odpre, se pravi same voščene pokrovce se odstrani. Karkoli je sad širši, se to dodatno umakne, da potem kasneje čebele nimajo dela. Odstrani se odvečen vosek, ki moti potem čebelarja pri delu v panju. In potem pa se te sate postavlja v centrifugo. Tam vajeti od mame, ki ima najbolj spretne roke in največ izkušen z odpiranjem satja, prevzame drugi sin Matic. Ja, tu je točilna naprava, katera je na 6 satu, je samo obračalna. Ustavimo, se pravi, sate v mašino in se vrtijo in se pomočjo centrifugalne sile se izloči med iz obstoječih satov. Med, ki priteče v vedro, je neočiščen. Noter so še razne primesi oziroma delci voska, zato potem ta ajmrček meda zlijemo v sod in še prej gre pa prek cedila, ne? Da se med prečisti. Na to je lahko v zaprtem sodu tudi leto dni. Ker ga v sod skladiščimo tudi z živilsko vrečo. Se pravi, prej damo vrečo in potem zlivamo notri med. Potem pa mi ta med ponavadi v teh sodi skristalizira, zato ga premečemo v drugo posodo, ga malenkost segrejemo, ker med se lahko segreva do 40 stopinj, več se ne sme, ker začne zgubljati te zdravilne snovi, potem pa mi ga pretočimo v kozarce.
Šercljevi svoj med prodajajo predvsem doma, enkrat tedensko tudi na topliški kmečki tržnici, decembra pa v trgovskem središču v Novem mestu, saj je med lahko odlično darilo. Mladi in inovativni najemnik v širšem okolju vse bolj prepoznavne gostilne in vinoteke Prinovec v Šmreških Toplicah, Zdravko Anželevski, je vnovič poskrbel za sila prijetno razvajanje brbončic. V trip festivala vina in kulinarike, na katerem so udeleženci ob kulinaričnih uživali še v številnih vinskih mojstrovinah, pa v naslednjih minutah. Privabiti stalne in nove goste, jih razvajati s kulinaričnimi dobrotami ob kozarcu vrhunske žlahtne kapljice, je bil cilj Anželevskega že na lanskem prvem festivalu vina in kulinarike. Dobri vtisi in odzivi obiskovalcev in ponudnikov pa so botrovali, da se je podobnega podviga lotil tudi letos. In sicer imamo tukaj res možnost probati res ogromno število vinarjev. Te vinarje lahko tudi vsakodnevno pri nas probavate. Danes lahko poprašate vsakega izmed njih, kako je predelo vino, kako je raslo, kakšna je bila lanska letina. Se pravi, mi hočemo goste povezati z vinarji oziroma v lokalnimi ponudniki. Priložnosti, ko lahko gosti iz oči v oči pokramljajo z vrhunskimi vinarji ali pridelovalci domačih dobrot, običajno niso prav pogoste, se zaveda mladi Brežičan. Mislim, da je pošteno tako do kupca vinarja in do mene, da se enkrat oziroma dvakrat na leto srečamo pri meni, da je mogoče vsak gost ima kakšno vprašanje, ki ga tudi jaz ne vem. Jaz se trudim, da obiskujem vinarje redno oziroma moje dobavitelje. Po večino stvari vem, ampak vseeno se mi zdi, da ta kontakt gosta, vinarja oziroma pridelovalca more biti. Številni obiskovalci so se tako na sprehodu skozi stojnice in bogato obložene mize lahko pobliže seznanili s kulinarično, zlasti pa vinsko ponudbo iz domala vse Slovenije. Danes lahko, če začnemo pri lokalnih, lahko poskušate dobrote Mlina Košak, Škrbinata, Društvo za ohranjanje krompirja, Gorišek siri, našo gostilno seveda, imam prijatelja iz Zagreba, ki ima odlično restauracijo, lahko jagode probate, vina imamo pa res tudi pokrito celo Slovenijo, vse tri vinorodna območja, okoliše, vse pokrite, ima neke tujine, v bistvu je kar pestra ponudba. Med številnimi priznanimi vinarji je vinorodno deželo Primorsko drugo leto zapored zastopal tudi Walter Sirk. Vina so že drugič, Walter Sirk je pa prvič, dober event, dobra muzika, šef ali pa gospodar po domače, po Briško je dober, zato smo se odložili te zabave, ne zabave, ampak festivala. Kljub lanskemu muhastemu vremenu in obilnim padavinam so se vinarji vseh treh vinorodnih dežel dobro izkazali. Povsod je en povprečen letnik, s tem, da bela vina so nastala velika vina, po aromatiki močno, dišeča, lepo, z nizko vsebnostjo alkohola, slana, mineralna. To je 2014. Vinorodno deželo Posavje sta med drugim zastopala s šampionskimi nazivi ovenčana vinarja iz Bele krajine, Martin Pečarič in Toni Vinopivec. Vino govori 9 jezikov, 10 fofla, tako da tam, ki je vino, tam sem ja, rad sem zraven, lepo mi je zmeraj, kaj se družim z vinom, pa z ljubitelji vina, z vinopivci, tako da evo, čisto enostavno, jaz sem te. Danes imam tu najboljše ocenjenega belokranjca na vinske vigredi, eno moto Frankinjo in dva primerka kraljevine. Obiskovalci so množično posegali tudi po med dolenci dobro poznanih štajerskih vinih iz vinorodne dežele Podravje. In danes predstavljamo tri vina, naš svežo linijo Klasik, Koveana in Renski Riesling in seveda linijo Terezija, ki je dejansko Chardonnay, malce barikiran. Vsa vina so suha, sveža, sadna, pitna, razen pri Chardonnay Tereziji, pa dejansko gre za barikirano, bolj zrela vina, bolj kompleksna vina, kjer je bolj za gostinsko ponudbo. Ob članicah Društva kmetic Bizeljsko, ki so v pokušino ponujale ajdov kolač, so se vabilu na festival z veseljem odzvali tudi ljubitelji praženega krompirja. Mi pristajamo na tradicionalno pripravo praženega krompirja, tako kot so nam pripravljale naše mame, babice, prababice. Skratka, svinska mast, čebula, ocvirki in mogoče še kakšna malenkost.
Z jedjo so obiskovalce hkrati vabili na 15. svetovni festival praženega krompirja, ki bo septembra v Mokronogu. Sicer pa je festival vina in kulinarike namenjen tudi dvigu ravni kulture pitja žlahtne kapljice. Za konec pa še v Dolenjske Toplice, ki jih je nedavno vnovič obiskal priznani terapevt naravnega zdravljanja Marjan Ogorevc. In tudi tokrat je javno predavanje, ki sta ga v slogi pripravili krajevna knjižnica Mirana Jarca in topliška podružnica Šole zdravja, privabilo množico obiskovalcev. Avtor številnih knjižnih uspešnic in nekdanji trener olimpijskega prvaka Primoža Kozmusa se je na predavanju z naslovom Pogoji za uspešno reševanje težav, kaj nas pri tem ovira in kako jih lahko razrešimo, dotaknil številnih tem. Med drugim je spregovoril o morebiti ključnem vprašanju, ki še danes bega mnoge, namenu naših življenj. Kot namen, torej ni treba iskati nek mistični namen, nekaj tam gor zgoraj, ne? Torej nekaj, kar bi bilo nekaj velikega, ampak namen je že samo, če se namenim reševati, sproti reševati svoje težave, če se namenim delovati tako, da bom koristen zase in za druge in če se namenim razrešiti predhodne težave, sem že na dobri poti, ne? In ta namen potem me približuje tudi cilju, da sem bolj zdrav, da sem v ravnovesju, da bolj kvalitetno živim, da imam boljše odnose. Pisec številnih kolumn in svetovalec vrhunskim športnikom in menedžerjem ob tem dodaja, da zgolj pozitivno razmišljanje ne zadostuje za kakovostno življenje, tudi za razreševanje osebnih težav ne. Pozitivno razmišljanje se fajn sliši, vendar to ne pripelje nikamer. Ne? Torej jaz lahko pozitivno razmišljam, vendar se ne premaknem nikamer, čakam, da bojo drugi nekaj naredili, potem se bom pa priključil. Torej to od tega ni nobene koristi, torej treba biti aktiven. Torej ta pasivna duhovnost, ki tako jo jaz imenujem, torej bodimo srečni, lepo se imejmo, mislimo dobro in tako, torej od nje nobene koristi. Ne? Enostavno treba je delovati in danes ni več dovolj v današnjem času biti dober, ampak je treba biti aktivno dober. To pomeni, da nekaj dobrega tudi naredim. Ne? Bodi si zase, bodi si za širšo skupnost, dodaja Ogorevc, ki današnji duh časa opisuje kot zelo turbulenten in poln sprememb. Življenje je bilo nekoč bistveno enostavnejše, z današnjim hitrim tempom pa se moramo preprosto sprijazniti, pravi ustanovitelj šole za bioterapevte. Osrednji del predavanja je bil sicer tudi tokrat voden proces ozaveščanja in razreševanja podzavestnih vzorcev, ki mnoge omejujejo, da bi postali to, kar dejansko so. Ključnega pomena v tem procesu je tako imenovana os sveta oziroma axis mundi. To je zelo enostavno, torej gre za to, da nam ta princip povezovanja z absolutnim božanskim izvorom, praznino, kakorkoli že to poimenujemo, torej ko se predamo temu izvoru in se povežemo preko telesa z zemljo, prizemljimo, potem ustvarimo ta pretok energije od zgoraj navzdol in to je axis mundi, ki nam daje stabilnost, ravnovesje, daje nam energijsko podporo in daje nam občutek tukaj in sedaj. In iz tega potem izhajamo, to je tudi najmočnejša energija, ker nad absolutnim ne obstaja nič, ne? In tudi prizemljitev, to pa pomeni možnost udejanjanja tistega od zgoraj v zemlji. To je pa tudi najvišja stopna duhovnosti, torej duhoven sem toliko, kolikor lahko prizemljim od zgoraj. Sicer pa Ogorevc zadnje čase ob skupinskih popotovanjih na različne puščavske destinacije, kjer udeleženci z njegovo pomočjo razrešujejo travme, odpravljajo prepreke v medosebnih odnosih in vzroke za zdravstvene težave, veliko pozornosti posveča še pisanju nove knjige. Torej delam en moj življenjski projekt, ker želim v knjigi dati napotke kot neke vrste priročnik, poskušam združiti medicino in alternativo oziroma naravne načine. Torej, zelo enostavno želim dati podati nek algoritem, kaj narediti, ko dobim diagnozo, da sem bolen. Kaj naj naredi medicina, kaj naj naredijo zdravilci, kaj naj naredijo duhovni zdravilci, torej vsi skupaj, da sestavimo celostno zgodbo, to je ta holistični, celostni pristop. Torej, o tem želim govoriti, torej, ker je možno sodelovanje in v resnici medicina in mi, ki delamo v z naravnimi načini zdravljenja, biti nismo na sprotnih bregih, ampak se dopolnjujemo. Preprosto
v dobro bolnika. Ne. Ker se v mednarodnem okolju priznani slovenski bioterapeut rad vrača v Dolenjske Toplice, bodo tankašnji občani zagotovo lahko kmalu vnovič prisluhnili njegovim zanimivim in globokim mislim. Kot pravijo Gorevci, bodite pozitivni in aktivni, čez 14 dni pa bodite spet z nami. Nasvidenje.